pa smo že noter. Kakšno presenečenje. Lep pozdrav, dobrodošli v novi vdaji Ta veseli dan. Imamo spet nove zanimive goste. Danes bo kar pestro, imamo torej potapljače v zvezi z jamarstvom, tudi bi lahko rekel. Založba Sanje bo predstavila športne knjige, lokostrelci bojo prišli, ampak taki posebni lokostrelci. Potem na koncu bomo imeli pa še par zabavnih vsebin. In če začnemo z uvodom naših prvih gostov, vedno sem si želel biti potapljač, vedno sem tudi skakal po jamah. In smo potem najdeli ekipo, ki dela oboje. Živjo. Ja, lepo zdrav. Pozdrav. Iz katerega društva smo mi? Mi smo kot društvo za podvodne dejavnosti Rak iz Raka, pa delujemo kot reševalna enota na področju notranjske regije, reševalna enota na vodi in iz vode. Pod okriljem društva za podvodne dejavnosti in s podporo civilne zaščite občine Cerknica. Dajte mi povedati, kako smo prišli iz šnorflanja kot osemletniki do reševalca in potapljača? Težko. Ja, dobra volja, bomo rekli, problem je zaradi opreme, same bilo na začetku. Oprema je zelo draga, ne? Oprema bistvo za navadnega smrtnika je draga, zato pravim, da smo s podporo civilne zaščite pa določenih donacijskih sredstv prišli do tega. Govorimo za osnovno opremo, si pač poskrbi vsak sam, z dobro voljo, potem pa se zizpiti in z nadgradnjo prideš pa pol do malo boljše opreme. Glavno začelo se je pa pri nas prek jamarjev. Mi smo bili ustanovljeni 2001 na podlagi jamarskega društva Rakek, ki je pač raziskovalo jame in imelo želje raziskovati tudi poljamski podvodni svet. Tega je zelo malo v Sloveniji, ne? No, zdaj je že kar v razcvetu, bi rekel, ja. No, takrat je pa to bilo v bistvu še v pojih. In je na podlagi tega jamarske sekcije, jamarskega društva Rakek, se je razvilo tudi to potoplaško društvo. Potem pa zaradi neljubih dogodkov utopitev v jezeru in v okoliških rekah notranjske regije je bila pol pa 2003 ustanovljena pa reševalna enota na vodi in iz vode pod okriljem civilne zaščite občine Cerknica. Tako da v bistvu pokrivamo kar dobršen del. Pa tudi zaradi tih jamskih sistemov smo pa v dobri navezi s potoplaškim društvom, oziroma z jamarskim društvom Planina. V bistvu smo kot ena sorodna dejavnost in se dopolnjujemo. Malo z jamarstvom, oni s potoplaškom, tako da. No, trenutno poteka tudi v Planinski jami raziskovanje sistema med Pivko in Planinsko jamo, ki ga tudi izvaja ta Vrhovec, Igor, no, in pač, ker njegov brat je dosti več na redu, pa se potem pravič... Pionir jamskega potapljanja. On je bil profesionalc, no, tako da v bistvu on je tudi največ na redu, tako do zdaj v Planinski jami, da za ta sistem govorim Planinska Pivka jama, ne. Tako da se proba povezati postojnski sistem s planinskim, bo pa malo težje, no, tako da. Koliko je tega še neraziskanega sveta v Sloveniji? Ogromno še. Ogromno, ne? Če samo naše področje Krasa računamo, je to, bi rekel, da imamo odkritega samo 20% vseh teh, bomo rekli, podvodnih porečij. Tako da se pa dela dosti na tem zdaj, sploh ker je taka oprema. Tudi luči so, ki dlje zdržijo, se da tu preživeti v bistvu. Bomo rekli s tako opremo, da živiš pod vodo, nisi več, bom rekel, samo... Temperen na uro. Ja, nečas temperen, s tem se da zdržati kar nekaj cajta pod vodo. Pa v jamskih sistemih imamo pa še te zračne žepe, kjer se potem lahko tudi tam v bistvu nadihaš navadnega zraka in potem greš naprej po ponovne sifone. No, to se je ravno prejšnje leto zgodilo, ne, gospodu Ljančiču, ki je pač, imamo projekt štetje človeških ribic, ne. In ker se pač DNK od ribic mora jih ujeti in prinesti ven in potem jih nazaj spustiti, ne. So pred sifonom malo dlje je šel, ne, tam cirka 30 metrov in ko se je dvigal, je prišel na strop, ki je bil zalizvora, ne, in seveda naenkrat izgubljen, ne. Imel je pa srečo s temi, ravno kot je on rekel, s temi zračnimi žepi. Prvo je najdel enega majžga,
Se je tam ustavil nekaj časa, potem je tam počas začelo zmanjkovati in najdu si še slučajno še enega, ne, malo večjega. In ker ga ni bilo 4 ure ven, je bil že malo odpisan, ne, tako da... No, se to bomo še omenili v smislu reševanja, kaj, kjer je zadnje dogodke smo imeli v zvezi reševanja. Bi omenili tudi to, ta del, v bistvu to je poučen del zaradi tega, ker dejansko naše področje pokriva velik del teh janskih sistemov. Ne, in se bo pričakovalo, da bo čim več zmeraj več teh entuzijastov, ki se bodo potapljali po jamah. Tako da bomo mogli, se imamo že precej usposobljenih ljudi, bomo mogli še usposobiti dodatne ljudi. No, glih to me zanima, kako sploh prideti do tega, da si potapljač, in to bomo predelali v naslednjem delu. Prijemo nazaj. O, živjo, živjo nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano je še vedno društvo za podvodne dejavnosti RAK. Mene pa zdaj zanima, če bi jaz hotel ratati potapljač, kam moram iti, kako to naredi in koliko časa traja? Ja, najprej mora biti sama volja do vode. Mislim, želja do vode, vode se ne smeš bati. Ja? Ne? Pogreba samo naprej. To prvo je tisto otroška varianta, šnorklanje, plavutke, maska, ki ti jo mama kupi malo boljšo. Ja? Pa se srečen, ker sploh vidiš kaj pod vodo. Pol pa želja naprej, do prve opreme. Najboljše je, da se takrat tisti, ki ima pač voljo v člani, v najbližje društvo, kjer pol tudi spozna opremo in naredi ta osnovni tečaj. Pač prek teh, bomo rekli, teh usposabljanj oziroma vrste tečaja, ki imamo padi, PSS pa CMAS pri nas. Recimo najbolj pogoste šole potapljanja. Tam narediš osnovni tečaj, potem so pa nadaljne stopne, v kaj greš. Ne? Imamo par stopenj, preden pridemo potem do tehničnega potapljanja, kar se tiče to potapljanje na večje globine, potapljanje v janskih sistemih, pa uporaba različnih mešanic zraka. No? Tu so pol te specialnosti. Ne? Sam do tega je kar dolga pot, bom rekel, najmanj 10 let. Ti moraš le toliko potopov imeti za sabo, da se pol lahko ukvarjaš tudi s tako dejavnostjo, kjer je brez znanja zelo nevarno. Okay. Vi ste tudi reševalci? Ja, v bistvu mi smo bili ustanovljeni zaradi teh utopitev, ki so bili na Cerkniškem. Se sem že prej omenil, pa na določenih porečjih in jezerah na Notranjskem. V bistvu smo bili ustanovljeni potem kot reševalna enota in potapljači, seveda, ki pokrivamo ta notranjski del. V bistvu smo prvi na kraju, kjer smo najbližji. Ne? Kar pa, če gre pa potem reševanje oziroma iskanje pogrešanega ali pa pogrešanih, pa pristopi pol ponovadi poklicna enota Gorica ali pa poklicna enota Jamarske zveze Slovenije, bomo rekli potapljaški del Jamarske zveze Slovenije. Pristopi potem in skupaj potem probamo, pač, če bi bilo mogoče najdeti preživelega, kar se je pač zdaj, ki smo že prej nekaj omenili, zgodilo, več ali manj se pa pač na žalost iščejo trupla, no tako. Ja, pa ste jih veliko najdel, mislim, ste uspešni? Ja, na žalost. Skoraj vsakega najde, ne, ja. Že prepozno, ne? Prepozno. No, se pravim, zdaj, ta je bil en redkih primerov, da hvala Bogu, da je glede na te zračne žepe, ki jih je izkoristil, po toliko časa, ki v bistvu smo ga skoraj odpisali, je ostal pri življenju in sam najdel pot iz tega sifonskega dela. Napaka je bila pa zaradi tega, ker ni uporabljal vrvice, ne, ker so ga te ribce človeške preveč osvojile, no. Zastrupile. No, sploh ne imel črt, on nekaj se potaplja tu v sifoni ali karkoli. Pač on se je pač toliko vneto pač zagledal te ribce, ker jih je tudi ogromno v planinski jami. Ja, to je... Tako v bistvu pozabiš, da si pač lahko tudi v sifonu že, ne. Tako da pač on mi pač tako pršlo, no. To moramo vedeti, da v jami je tma. In zdaj, če nimaš vrvice, že sam kompas tudi v jami, doskrat ne kaže pravilno, zaradi tega strukture kamenin in tega tudi igle se doskrat tudi kar vrti, bomo rekli, da pride do zmede, če nimaš vrvice.
No. A potem to še ni taka 100% oprema, ki bi delovala po vsaki jami? V jamskem sistemu ne. V jamskem sistemu je, so vrvice, life vrvice, ki v bistvu za sabo jo lečeš ja. In po nej to se vračaš. Ja, ja, ja. Kar pa tudi lahko pride do tudi tle, da se lahko pretrga, lahko zaide v razne špranje in potem, če je res slaba vidljivost, lahko jih tam v tisti špranji tudi končaš. Ja, kar se je tu že zgodilo, no to je tak spet. Imamo nekaj slik, režija? O, Madonna. Kaj pa je ja, to? To je grdobina. Ne grdobina, pardon. Ta je bolj lepotina, no? No, čeprav je tudi grdobina lepa, no. To, so, to je potapljeni na morju. To so neke te špile na Krku. To s tem se prihranjujemo. To so školjke. Na kjeri globini dobimo takele ribe? Ja, v bistvu tle je pomembnost. Pomembnost je tle razsvetljave. Ja. Zdaj, same barve se nam pokažejo pod umetno svetlobo, ker na globini 30 metrov in več je več ali manj sivina. Ja. Je vse sivo in potem, ko enkrat posvetimo se s to našo razsvetljavo, se z lučmi podvodnimi, dobijo potem slike oziroma te objekti, te čudovite barve, ki so. Aha. No, veliko je odvisno od same svetlobe od zunije, ne? Ja. Če je recimo res čista jasno, voda, pa da je jasno, ne? Pa, potem se kar daleč vidi. Na, recimo dal na Korčuli sem se potapljal tam na 50 metrov, sem videl čist vse barve, ker je pač to čista voda in res globoko tudi seže ta svetloba od sonca noter, ne? Res to je... Takole hote na izlete ali kako? Ne, ne, ja, fajn bi bilo. Tu smo v bistvu pri varovanju prireditu, tudi kar se tiče prireditu na vodi, smo prisotni, ja. Ker moramo pač zaradi dovoljen, moramo biti zraven. Tu se govori, recimo pri nas na cerkniškem delu je, so veselice, dolina vas, ples na vodi, pa veselica na cerkniškem jezeru, smo prisotni zaradi varnosti. Pa tudi na morju pomagamo tem reševalcem iz morja pri delu. Glih tukaj smo bili pa na varovanju neke regate voda, ki je 2000, oziroma v začetku leta je, januar je že in takrat pomagamo pri varovanju regate, pa raznosimo te boje, kjer pol oni se z jadrnicami krožijo. No, tudi doležujemo se teh čistilnih akcij, ta je prav z Bleda, na Bledu smo bili, smo imeli čistilno akcijo. Smo tudi uporabili ta naš čovn za reševanje, za razvoz potapljačev. Bi bilo kar zanimivo, no. Bled je prepovedan za plovbo s motornimi plovili. Tako da smo bili kar ponosni, smo se privoščili malo več. Tako zgleda pole, ki je čovn naložen s enkrat Kako vas je v društvu? Ja, nas je društvo, jaz govorim s podpornimi člani, nas je 40, 45 nekje samih aktivnih potapljačev, nas je pa 20. Od tega reševalcu sedem. Vidimo zadaj grad. Tuk se pa nabere smeti pod vodo. No, tako. Pa lepo poberete? Ja. No, mislim, čistimo tudi spodaj. Za nas je lepo, recimo, drugač, ko greš, da ne vidiš smeti, da ti ne treba takrat pobirati, ampak da se jih na čistilni akciji pospravi. Ja, ja, ja. Vmes se pa tudi najdejo, bomo rekli, kakšna eksplozivna sredstva, se pa potem pokliče civilno zaščito, bomo rekli, bombne tehnike, pol te stvari odstranijo. No. Da se tudi razminira določen del. Je še tega precej pod vodo, ja. Pa tudi za to skrbimo. To je pa pač potapljanje na morju. Kolikrat grete takole? Dostkrat. Čez poletje, ne? Kar grete? Ne smem povedati, da ne bodo slišali doma. Tako zdaj, da polnjene opreme, imamo prenosni kompresor, pa oprema. To so dvojne flaše. To zgleda, ki se naložimo. Dvojne flaše poskrbijo za koliko časa, da smo pod vodo? To je vse od sorazmerno z globino. Aha. Zdaj, na manjši globini si z dvojnimi flašami, z navadnim zrakom lahko tudi do 3 ure. Aha. Ne, govorimo za globino 10 do 15 metrov. Potem je pa vse pogojeno z globino, pa se z dekompresijskim postankom. Govorimo za navadni zrak. To je Cerkniško jezero po noči. Smo imeli pač vajo. Morske slike. Zvezdica. Majhna Gorgonja. To je naša obala, v bistvu ni toliko
oplemeniti nas s tem ekstremnimi lepotami, čeprav za nas je. Ne? To je čar našega področja. Drugače, če pa gledamo Horgado, pa tam, ki se potapljajo, je pa tu spet en čist drug svet. No. Imate kakšno željo za kakšno določeno morsko točko, ki bi si res želeli? A pri nas? Ja. Preveč, ne smemo povedati. Ne, ja, je še kar nekaj stvari. Zdaj, glede na to, da se ukvarjamo tudi z raziskovanjem, največ tega je v bistvu na področju Jadrana. Ne. Bomo rekli tudi arheoloških stvari in tega je še precej. S tem, da se moramo tam povezati ponovadi s njihovimi društvi in z njihovimi raziskovalnimi centri, če slučajno kaj odkrijemo. No, najdli smo eno jamo, kjer je v bližini grobišča podvodna jama in zna se zgoditi, da bi tam noter bilo kar nekaj arheoloških zanimivosti. Pač zdaj se nekje dogovarjamo za skupen projekt s učiliščem Zadar, s tem dekanom njihovim, da bi se nekje pač probali iti v skupen projekt raziskave teh jam podvodnih. Kaj pa tujina? Vse to je tujina. Zdaj, če računamo, kot Evropska unija, ni več tujina. Ja, kot Madagaskar smo se tudi že pogovarjali, pa pol je to se skupaj malo propadlo. Ja, to so lete nazaj. Finančno ni izneslo in se pač zgodi. Sem še eno vprašanje. Navadna oprema za potapljača, koliko bi me prišla? Čist tako, da štartam. Jurjeva polna. Ba ne, niti tam ne. Zdaj, to je vse odvisno cena regulatorja. Zdaj, flaša je kot flaša, bomo rekli 200 evrov. Regulator boljši je 500 do 600 evrov. Osnovne stvari, no, tam nekje za 600 evrov bi odugo, no, tako. Z obleko, mokro, ne se suho, ker sama suha obleka je 1500 evrov. Ja, odvisno, kjer je ena zdaj. Govorimo za boljše obleke. Še dolgo časa bomo delali na televiziji. pridemo nazaj, potem se bomo pa spustili v jame. Lahko. Okay. Živo, dobrodošli nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano so še vedno potapljači, jamarski potapljači iz Rakeka, DPD Rak. Živo. Da imamo en video posnetek, ki ste bili kje? Dol, v Dalmaciji, na srednjem delu. V srednjem delu Dalmacije smo, pač, ki sem že prej omenil, odkrili neko jamo, ki je v bližini nekega grobišča, pa se razmišlja, da bi noter bili tudi arheološki ostanki in smo en del tudi s kamero posneli, z vrha sicer nismo se potapljali, tako da ne bi bilo že zdaj sporno. Se pravim, da pa zdaj se dogovarjamo s tem sveučiliščem v Zadru, da bi skupaj pol to stvar tudi pregledali in se potopili v samo jamo. Tu je ta jama, ki je v bistvu čisto ob morju. Ja. Kasneje bom pa še povedal, da imamo fotografije. Mislim, da imamo neke fotografije kosti, ki so v bližini te jame. Zdaj govorimo to, da ta jama je bila včasih tudi suha jama, ker je pač voda je narasla v tisočletjih tle sigurno za en meter in takrat je bila ta jama suha in na sami obali je tudi moglo biti neka votlina, kjer so te kosti. Ne. Pa je pol to morje pač izpralo vse skupaj. Tole ste zdaj samo spustili kamero dol za začetek. To je čista vertikala, je skoraj 20 metrov, potem gre pa še jama nekje proti jugu. Tam pa nismo mogli pol posneti niti zmeriti, zaradi tega, ker se je kamera ustavila na tistem nasutju, ki bomo videli. Kako globok pa sploh še deluje kamera? Odvisno, kakšno imaš. To je vse odvisno od ohišja, ne? Koliko zatesni. Zdaj, za te klasične stvari so kamere do 60 metrov, recimo ta ohišja. Kar je pa več, je pa povezano s stroški. Ne? To so pa pač pri tistih globinah je pa pomembna sam financa. Ko boš uložil, pa globoko greš lahko pa s tem ohišjem. A se kdaj ustrašite? Vidite kaj tacga ali pa si domišljate mogoče? Pa dobro, se v bistvu vsaka stvar mora biti s strahom, če da boš živ prišel nazaj. Zdaj, če ni straha, je takrat pol. Ja, rešpekt mora biti do recimo, ali greš v jamo, ali greš v potop, oziroma nek rešpekt moraš imeti in spoštovanje do vsega. Ne?
Ker če to ni, mislim, da končaš kariero nekje. Ne. Ne. Tako da res preveč biti, ne vem, hrabar, tudi ni pametno, ne, zmeri. Uh-huh. Pa, tle je pomembna oprema. Ne smemo si privoščiti s pomankljivo opremo, no, iti pod vodo. Z dotrajeno opremo, neservisirano opremo. Ne. Tako da, to je problem. Dostkrat bil pri začetkih potapljanja, ki so uporabljali opreme, ki so bile neservisirane ali pa slabo vzdrževane. In pocen kupljene. Tudi to, no, pa, in posledice so bile pol pa v bistvu kar katastrofalne ali pa celo smrtne, nam bomo rekli. Uh-huh. No, pa ustrašite se. A je bil kakšen spomin na kaj? Ja, marsikaj se je preveč teh spominov. Ja, jaz sem se enkrat v mrežo zaplel, v bistvu sem bil ujet. Ja, pa sam sem bil takrat pod vodo, oziroma sva se potaplača. Pravilo je, naj bi se potapljala v dvojicah. Čeprav zdaj, kar se tiče teh potapljanj, ta stvar odpade, ker v sami jami si na vrvici, tudi če kaj pride, ti ne more zdaj takoj pomagati ali pa urgirati, yeah. So potaplač. Za klasično potapljanje pa ja, ne bi bil zraven. Se pa zgodi, da se zgubita. Ne? Uh-huh. In pač je prišlo do tega, da sem se zaplel v ribiško mrežo. Malo te zagrabi panika. Dobro. Ki si pač gre hitreje. Osnovna oprema je bila zraven, nož. Yeah. Ja, takrat bolj hitro dihaš. Ustrašiš se, ja. Je pa oprema tako, da ima posod te dele razno razne, kjer se zaplete mreže. Uh-huh. No, gremo nazaj. Tu je pa dno te jame. Te vertikale čiste, ja. Kjer smo prišli s kamero do dna. To je pač, to so smeti, ne? Zdaj pa treba bi bilo pogledati pod temi smetmi. Te smeti so mogoče na nos, vidimo, da tudi polivnil vrečke na nos zadnjih 30-ih, 50-ih let. Ja. Rekel, tle bi bilo treba pogledati z detektorjem. Malo raziskati, ja. Pa potem gre ta jama, smo rekli, še proti jugu. V kakšno dolžino pa ne vemo. Zanimive jame, te podvodne jame so tudi zaradi sladke vode, ker ja. Lahko obstaja možnost, da so tukaj izviri iz Velebita in je za domačine zanimivo zaradi tega, ker potrebujejo sladko vodo za zalivanje teh oljčišč, oljčnih nasadov pa vinogradov. No? In uh-huh. Zato je tudi za te domače, domorodce bom rekel, pomembno, da bi odkrili sladko vodo, da pol oni lahko to koristijo. No, tako je bilo, recimo, jaz sem se potapljal na Korčuli in smo tam dobili en apartma, še frišno, vse narejeno. Uh-huh. In tam pač, ko gledam malo tiste ostanke, kar so oni kopali, to, ne, in zagledam, pač se mi zdel malo tole prevece svetli, ne, za yeah. Kamnina, ne. Pogledam, popravim, a je tle kakšna jama, slučajno. Pravko pa veste, sem rekel, ja, vidim po strukturi, ne, zemlje. Ja, pravi, tlele zraven smo odkrili, bi jih malo bagrno odpadil, ne, jamo. Ja. Sem rekel, in kaj ste naredili? Ja, smo kanalizacijo naspeljali. Sem rekel, fino, kaj pa, če je noter frišna voda, lepa, čista, ja. Lepo za pit, vi je sigurno tle na Korčuli potrebujete. Pa res. Za kmetijstvo bodo. Ampak noben se ni tiskrat spomnil, ne. Ja. Kaj bi pa zdaj lahko naredili, ne? Ja, ne vem. Zdaj, ker je že prepozno, ne, verjetno. Tako da pač onesnažeš neko, recimo, jamo, ki je še vir čistosti, ne? Ja, ja. Tako. Ok. Enač, potem bomo malo pokomentirali tole opremo. Po oglasih. Pa sem prvi v potoplaški opremi, juhej! Ali v bistvu vid se dober, sliš se dober? Ja, kaj imamo se tukaj povezan? To je zdaj malo, bomo rekli, oprema je osnovna, kar je nadgradnje, je pa ta full face maska, se reče, uh-huh. Kjer imaš noter tudi, bom rekel, komunikator, mikrofon, da lahko se sopotoplačem se pogovarjaš. Pri določenih maskah imaš le še potem gor displej, kjer ti kaže tudi vse stvari, kar jih rabeš, zaradi koliko imaš količino zraka. Dekompresijske postanke, na koliko cajta si lahko na določeni globini brez dekompresije, imajo določeni ti
te maske še, ne, dodatno. Čakajte, da se jaz zdaj tole malo popravim. Pa da jaz tole dam... No, to se začne potapljanje. Če ni človek sposoben samo vstati, potem ni za potapljača. A res? Hecamo se. Ja. Sam je pa tle še fali paz v težmi 10 ja. Kil, ne? Tako da bi mu res kar malo probleme takole ostata, ne? Koliko je tole? 60 kil, ne? Ne, 60, 70. So svoj prejmo pride nekje, no. 35 kil pride na takole. Ja, ja, ja. Se vodi ta težnost odpada, ker se zbalansiraš. Niči, ne? Tako, ja, ja. Imamo tle pol te zračne mehure, s katerimi se balansiramo no, se na tam, določeni globini ali pa se, tam. No. Ko greš pa dol, moš pa tole dvigen. Pa aha, pa spusti. Spustiš in greš dol, ne? S tem se pa dviguješ ven iz vode, ne? Tako da... Jaz moram še govoriti. Da okay. Se pravi, to dvigneš in se spustiš pod vodo, ne, tako da. No, pa imamo še nekaj slik pripravljenih, ne, še iz jam, ali kako? Ja, to bom predstavil kot jamarsko društvo. Jamarsko društvo Planina, mi se predvsem ukvarjamo z turizmom, vodenje v pojami, planinski sistemu, tako da se pač gre peš ali s čovni, se pravi, se gre lahko tam do Sotočja malo naprej še. Tole so pa človeške ribice. Tako. So? Ja, ja. Ali no, se jih vidi. Proteus anguinus, ja. V bistvu jih je ogromno v sami reki, jih imamo pa v enem malo večjem akvariju, ja. Ki jih lahko se potem pogleda tudi na Sotočju, ker včasih pride ta voda iz pivke, ko se dvigne na hitro, se v bistvu umaže, je motna in se ne vidi, ne. In zdaj, če imamo ta čas skupine, ne, šolske večina, šolski program, se potem tule pokaže na Sotočju, traje tam cirko eno uro dobro. Če pa gremo malo naprej, ne, tam do Paradiža, to je tak prekrasen rov, ne. Ja. Ta traja pa tam 5-6 ur, odvisno spet, koliko je kdo sposoben spet hitro, ne. Prilagajamo se najšipkejšem členu, tako da v bistvu, ja. Stalagmat. Gmat, ok. No, to je najlepših stebrov v tem delu jame, v Paradižu, ki je res lep, enkraten. Imamo zavese, tudi so še bomo še videli, ne. Še ena lepotička. Ja. No, sam glava. Te človeške ribice se sposobne se toliko v te špranje za les, da bi rekel je ni, ampak je. Ne? Aha, tako da v bistvu res se skrijejo, ne? Tako da ni. To je pa razsvetljeno takrat, ko smo imeli. Ja, to so... Ja, to je... Za kako globoka je ta jama? Dolga je nekje 3 km, vsak rov, to sta dva rokava, rak in pivka. In eno največjih podzemeljskih sotočij v svetu, da se jih sploh vidi, je sploh verjetno edinstveno. Tako da se, no to se v bistvu res, no to je spet en paradiž, ki je tam zraven tistega stebra, ko smo videli. In to je res en najlepših delov, ki je bil nekoč povezan tudi med pivko in Planinsko jamo, pa se je zrušil tam strop jame in potem je zasul to jamo do stropa s temi prodi. In ostal je ta paradiž, kot se imenujem, potem pa zraven je pa ta sifona, ne. No, to so pa probali malo... Raftati bo probali? Smo probali malo raftati iz jame ven, aha. Čeprav je kar malo nevarno, ne, tako da... Hoteli smo tudi kot projekt za vodenje, ampak je polej, po preizkusu tem, smo dognali, da je malo prenevarno. Aha, tole pa stalaktit? Pa stalagmit, ja. Evo ga. Tit je dol, ne? Tako je. No, jamar. Je gor. Glavnem, ja, to so res enkratni posnetki iz jame, Paradiža. No, kar ogromno tujcev pride, ne? Ja. No, to je bila ena skupina Nemcev, ki so bili, oziroma Avstrijcev, ki so bili navdušeni, so slikali vse poprek in, no, res.
Mislim, da res večina pridejo tujci v to jamo in vejo za njo in se pač prek mailov dogovarjamo za... No, to je plezalna stena tlele pred vhodom, pred kioskom, no, tle, ker se dobimo. Še splezati moramo? Ne, to je sam tako po... Usposabljeni mladi. No, to je v bistvu, kadar imamo pričetek sezone, odpremo sezono, potem naredimo en tak... Program, seveda, tlele, da se pokaže, kako zgleda. Sicer to je v dozuni, ampak v jami ravno takole se pleza. Ne? Ponovadi so pa še vertikale, tam po 100 metrov ali več, ne? Ki morda malo drugače plezati, kot kar v zuni, ker pač ti dna noter ne vidiš, v bistvu sploh ne veš, koliko daleč so spustil. In marsikdo bi rekel, ima je, ne, da pride dol, ker poznam tudi možakarje, ki so dolga letna jamari, pa zagleda, da vidi dol, z vrha dol dno, pa ne bo šel več noter. Tako da v bistvu, ja. No, to je jamski biser, ki je v bistvu na enemu kapniku noter in ko se tole, če se to vzame ven, ta biser, ki je takole noter v enemu prav ležišču in potem se sveti tole tako lepo, prav jamski biser res. Od kalcita se svete. No, to je pa eno... To je v tistem sklopu, ki smo gledali prej kot rafting, ki smo se sprobali. Tu je pa še tudi posnetek, ki smo ga delali s Šekledajem. Mislim, da je to par let nazaj. V bistvu je bilo to kar zelo odmevna zadeva, ker sam jamski rafting, mislim, da smo bili prvi. Pa kar se tiče na našem področju, bomo vam, da je tudi zadnji. No. Ker je vseeno malo preveč nevarno. Ne. Tole kar je ne 2 metra, ne? Ja, dobro, zdaj sej mi še študiramo, da se še kdaj spustili, ker te adrenalin kar veže na to. Ja. Ampak da bi pa rekel, da bi pa vodili koga drugega, je pa prenevarno in da se kaj, ne, kaj sa, zgodi. Ja, tako bom rekel, tole je čisto ono divjet, ker je tole iz jame ven, se pravi, od Sotočja naprej je zelo hiter padec, ne? Ker dočim v pivškem rokavu, je potem pa to vse počasnejše. To je čisto easy varianta, ko pač se dogovorimo, jaz pregledam zadevo, a je možno, ni možno, to se vse vidi na planina.si, tam imamo ta aplikacija, je možno ogled planinske jame s čovni ali ne, če ne riskiram, ne, tako da, ker tam se je že zgodila tudi nesreča, tako da... Res pregledam vso zadevo prejest, a se sploh splačajte, se da sploh noter, ali ne. Tako da res, kadar grejo, kadar jaz vodam, je potem to 100% ali pa nič. Nekaj bi še vprašal, ta tele so pa malo drugačne od te, ki imam jaz gor. No, to so zdaj te novitete, kar obstajajo v bistvu, bom rekel, kar špica podplaške opreme. Kaj je razlika v grobem? Razlika je, da si s tem v bistvu pod vodo lahko dalj časa, bom pa rekel, da kar lahko bivaš pod vodo s to opremo, ne. To zdaj, smo časovno skoraj neomejeni, ne. Omejujete potem, bom rekli, svoje telo, ki ne zdrži tuk cajta samo pod vodo. Pogojeno je tudi s potaplaško obleko, suho, ne, v kateri imamo pol termo obleko, zdaj, če je mrzla voda, tudi ne moreš več kak par ur zdržati sam noter. Se pa potem vse se spod obleko koregira, da koliko cajta si lahko še dolno. Se pravi, to je zaprt sistem, v bistvu dihamo isti zrak, s tem, da filter izloči ogljikov dioksid iz tistega zraka, pa dušik, potem pa ta računalnik doda količino kisika. In v bistvu se ta krog vrti, tako da v bistvu je zelo majhna poraba potem samega zraka. No. Vidite, se uporablja mešanca, no? In s tem je podaljšano bivanje pod vodo. Mešanca česa? Zraka in dušika. Se dodaja pa potem še drugi plini, ki so inertni kot heli. To je za globinske potope. S tem, da se zmanjša delež dušika, kateri je najbolj problematičen pri potapljanju, ne? Ker ga telo ne potrebuje, se pa po telesu razširi in potem, ko mi delamo dekompresijski postanek, se ti mehurčki ne izločijo s vzdihanjem, ampak ostanejo v telesu in pri dvigovanju se ti mehurčki razširijo in lahko zaprejo kapilare in potem povzročijo tudi pol dekompresijsko bolezen. Lahko tudi možgansko kap ali pa
se pravim, poškodujejo telo. No. Lahko ostaneš invalid in tako naprej. Najglobje ste šli? Tle se ne gleda na globino, to je odvisno. Zdaj, včasih so govorili. Imeli klub 100, ja? Ja. S zrakom. Ne? Aha. In večkrat so padli v nezavesu po 100 metri, ne? Tako da v bistvu ni to... Ni prijeten šport. To ni zatekmovat, ker v bistvu sam riskiraš. Tako da se globine niti ne omenjajo. Tle gre se za profesionalnost, takrat je vse pogojeno s opremo. Ja. Če hočeš na večje globine, pa zakaj bi šel pa iskal. Ne? Na začetku, bomo rekli, tega tisočletja so pač hotli. Sem da je mu Marko 100, pa se z navadnim zrakom in zaradi tega je prišel do poškodb in tudi do smrtnih žrtv. No. Tako, ja. Tako da zdaj se ne pogovarjamo več o globinah, pogovarjamo se o pravi opremi, pa kaj se bo delalo, pa kaj se bo gledalo. In o mirnem raziskovanju. Tako. Povejte, imate kakšno odprta vrata zdaj? Ja, zdaj v nedeljo oziroma vsak april, vsako leto se odpre sezona jamarska in to je dan odprtih vrat, ki popeljamo pač obiskovalce do Sotočja. Uh-huh. Tam razsvetlimo z reflektorji Sotočje, to je edinkrat, ki je v letu in po poti še malo svečke, tako da je tak lep romantičen sprehod v jami. Ne? Uh-huh. No, letos bomo pa še, ker je tam Ravbarjev stolp, ne, bomo še tam streho ovekovečili, tako da v bistvu so jo prenovili. Ne? To je bilo že zelo potrebno, ker je bila zelo v slabem stanju in ker imamo mi tam naš klub oziroma jamar. Društven prostor. Je. Tako, ja. Društvena, pač naše aktivne, se večino tam dogajajo. Pač moramo nekaj narediti, ne, da bomo to streho res ovekovečili. Ja, ok, Sašo, pol mi dva greva na ta romantičen sprehod. Ja? Greč mano. Ok. Di pokimi s kamero. Hvala, da ste prišla. Pa se bomo res oglasili, no? Ni jaz problema. Sem tudi navdušenc nad jamami in nad temi zadevami. Za naslove pri nas, se pravim, nas lahko dobite na dpd.rak. .com pa mail naslov je dpdrak skupaj afna@gmail.com. Pa še kakršne koli informacije. Ja, v bistvu, kar se tiče tečaju ali pa, bomo rekli, podvodnih dejavnosti, pa ogleda jame, bo tudi on dal še svoj mail. No, jaz bi dal še številko 041-564-606. Te nas dobite vedno, pa se lahko dogovorimo za kakšne skupne potope, akcije ali pa tečaje. Tako. Okay. No, za jamo pa planina.si, naša stran spletna, ne? Tam so pa vse informacije od potem tudi za naprej, za ščovni in tako naprej, tako da tam se pač nekje začne, ne? Tako da se pošle mail in tako naprej, da se pa treba naprej najaviti za to dolgo turo. Ne? Ok. Sašo, dpdrak pa planina.si. Ok. Hvala lepa, da ste prišla, pa se vidimo pol. Prosim. Hvala. Novi gosti upam, da že čakajo pred vrati. Moramo pa pogledati, kdo je. Hajde, čau.